Predstavljamo vam vozilo Volkswagen Golf z dizelskim motorjem. Vozilo je letnik 2017 in ima 189.974 prevoženih kilometrov. Vozilo ima zadnji spušni lonec s površinsko korozijo, vendar v odličnem stanju. Zadnje levo zmetenje je v odličnem stanju, enako na desni strani. V odličnem stanju. Rezervoar goriva je brez poškodb, v odličnem stanju. Leva ter desna zaščita podvozja, obe sta brez poškodb in sta v odličnem stanju. Prednje levo vzmetenje ter komponente vzmetenja so v odličnem stanju, enako na desni strani. So vse komponente vzmetenja v odličnem stanju. Zaščita motorja je brez poškodb in je v odličnem stanju. Prednji odbijač vozila brez poškodb, v odličnem stanju. Prednje levo lomesto platišče brez poškodb, v odličnem stanju. Pneumatike letnik 2019 s 5 mm profila. Levi prak vozila brez poškodb, v odličnem stanju. Zadnje levo lomesto platišče brez poškodb, v odličnem stanju. Pneumatike letnik 2019 ter 4 mm profila. Zadnji odbijač brez poškodb, v odličnem stanju. Zadnje desno lomesto platišče brez poškodb, v odličnem stanju. Pneumatike letnik 2019 ter 4 mm profila. Desni prak vozila brez poškodb, v odličnem stanju. Ter prednje desno lomesto platišče brez poškodb, v odličnem stanju. Pneumatike so letnik 2019 in imajo 5 mm profila.